prepola rečem, naprimer v Sloveniji imamo 2-krat več straniščnih školjk v šolah, kot pa na Danskem. Pa ni nobenih korelacij s tem, da bi naprimer na Danskem pa otroci zaradi tega imeli več črevesnih bolezni, da bi zaradi tega bil učni proces moten, da bi ni te korelacije. To je direktno povedano. Mi sicer vemo, tudi gostinci radi povejo, vedno pridejo zamorjeni iz Italije, Francije in drugod, ko vidijo, da tam ene sanitarije ustrezajo celemu lokalu skupne. Pri nas moraš imeti pa predprostor, 5 kabin, ono drugo, na mizo, na širino šanka, na nekaj take, to je pač... Če prav razumem, praviš, da mi gradimo in živimo pravzaprav preko svojega družbenega standarda. Mislim, zagotovo, če imaš ti cilj 10.000 stanovanj, se da tudi kvalitetno narediti, moraš pač to drugače organizirati. To moraš vse videti, naša država, ko pridejo poplave, ne naredi tenderja, pa naroči hiše, s katerim bi lahko zagotovila neko tipsko hišo, ki je skladna s slovenskim okoljem, prilagajati strešino, se pravi Primorska malo pod naklonom, pa potem srednja Slovenija 30, mogoče Kranjska Gora 45, to je zero cost. Mi naredimo arhitekturni natečaj, razmišljamo, kako iznajti kolo, rešitve, ki nimajo niti osnovne lokacije, se pravi, arhitekti se niti ne morejo, arhitekti lahko samo trenirajo svojo domišljijo, ker nimajo konkretnega okolja, in iz tega naredimo celo zgodbo za medije, zgradi se pa 5 hiš, pa tudi me lahko kdorkoli popravi, ker tudi jih je 10, tudi jih je 50, je to po 2 letih po poplavah, nas je lahko sram tega ogledala. To ogledalo se ne želimo pogledati, medtem ko bi lahko naredili enostavno tender, prijavila bi se podjetja, lahko bi bila tudi cena bi lahko bila tudi arhitektura, del teh uteži, pa bi se povezala podjetja z arhitekti, ampak mi pa gremo po postopku birokracije,